Parada plesa, še vedno edina oddaja v plesu na slovenskih televizijah, bo moško obarvana. V prvem delu vas bosta navduševala adrenalinska odvisneža Blaž in Filip, bolj znana kot duo F in B Acrobatics. V drugem delu pa boste hip-hopali s članoma družine Artifex, Žanom Jeršinom in Nipkejem. Parada plesa vsak drugi torek zvečer, ker je dan s plesom odličen dan.